En lep pozdrav. Zdravo. Danes je z mano Mojca in govorila bova, kako se pripraviti na zimo. A je res potrebno spreminjati prehrano, si ukrepiti imunski sistem pred nastopijo hladni meseci, torej v bistvu v prehrani v jesenskih mesecih in prehranskih dodatkih. Teda, predlagam, začneva. Dejva. In sicer, ker tisto glavno, kaj jesti v jeseni, da bomo pripravljeni na zimo? Tako kot v vseh letnih časih, je smiselno, da jemo lokalno in sezonsko. Zdaj, mogoče ena takšna stvar, ki včasih poudarimo, je, da jeseni imamo veliko oranžne barve. In oranžna barva je fajna, ker to pomeni, da vsebuje beta-karotene, ki se v telesu spremenijo v vitamin A in to dobro deluje na našo kožo, torej nas malo ščiti pred UV-žarki. Okay. Ampak to zdaj ne pomeni, a ne, ja, da bomo, tako, ja, tako, okay, tako. Razumemo. Vseeno pa, če pa smislim, da imamo lokalno in sezonsko, okay, in pa tudi prihaja fermentirana hrana na vrsto, ne, ja, kar je pa dobro za imunski sistem, to vemo. Tako da pač lokalno in sezonsko je res najboljše, ne pa tudi več. Ne, pozim si jemo malo več, to ja, ne pomeni, da si kao zaloge delamo, ne. Venih zalog ne rabimo, ker imamo hrano na voljo ja, tekom ja, celega leta, a ne, in tudi, ker se toplo oblačimo, naše telo ne potrebuje zdaj toliko več kalorij, oziroma pač skoraj nič več, kot potrebuje poleti. Ja, pač pa verjetno tako bolj toplo hrano v smislu. Tako da te pogre, z solate ja, po zimi ne pašejo. Ne pašejo se bolj, ja. Pašejo juhice. Juhice, enolončnice, te tako, stvari. Tako. Okay. Kako lahko podpremo svoj imunski sistem? Ja, vsekakor ni dovolj, če začnemo zdaj s tableti. Ja, ja. Najbolj smiselno je, da delamo celo skos leto, tem, tako ja, da se gibamo, da dihamo svež zrak, da jemo zdravo hrano, da skrbimo za zdravo črevesje, to pomeni tudi za redno prepavo, torej da gremo na veliko potrebo vsak dan, tudi to je pomembno. Torej, da jemo sezonsko lokalno hrano, da jemo antioksidante, ki se nahajajo v rastlinah, recimo antocianin iz grozdja, zdaj ga bo zelo veliko, če boste šli na trgatev, ja, dejte je zraveno, ne, to je, to so bombice antioksidantov. Kaj pa, pri tem imunskem sistemu je pomembno gibanje, verjetno. Seveda, seveda. Ne samo hrana, ne? Tako, gibanje, kaj dihamo, tudi čemu smo izpostavljeni. Ne? Moramo vedeti, da naš imunski sistem se odziva na vse v naši okolici in če smo mi v nekem nezdravem okolju, kjer recimo ne zaprtih prostorih skozi, ne gremo na sonce, ne dobimo dovolj naravnega vitamina D, vse to vpliva na imunski sistem. Ja, tudi, ampak je tukaj vsega pomembno, da to vzdružujemo skozi vso leto, ne zdaj, da zdaj bomo pa tako, septembra bomo pa nek čude še v oktobra naredili, ko bomo celo zimo zdravi, ne, tako, ne, tako, ne gre na tak način. Ne. Pa tudi, no, mogoče, se pravi, če zboliš, daj pa kdaj na leto, to ne pomeni, da si zdaj ti slabši človek, da ima slab imunski sistem. To pomeni, da si homo sapiens, ki živi na planetu Zemlja. In pa vsi ljudje, kdaj pa kdaj zbolimo. Ja. Čeprav jaz moram reči, da včasih sem imela smafu večkrat takole prehlajena po zimi pa to. Zdaj zadnje dve leti, ko pa res, veš, tak, da res jem ful raznoliko, da dodajam neke prehranske dodatke pa to, nisem pozna. Dve leti nisem pač čisto bilo, zelo upam, da bo tretje leto isto, no, ampak tako se mi ful, ker se malo bolj poglobiš, pa ko začela na krne raziskavi, da se le časa mi manjka, pač, ne, pa se malo sam sebe poslušaš, hitro gotoviš, kaj je tisto. Jaz sem kot videla, da je ful premalo beljakovina, prije pa jem ful enih dejavnikov bilo, da mi je manjka vitamina D, pa sem to spremnila in res so se poznali, pa zdaj dolgoročno rezultati. No. Ja, recimo, ena taka zanimiva stvar je, ko si rekla beljakovine. Ko govorimo o imunskem sistemu, kaj razmišljamo, vitamin C, omega-3, ne, probiotiki, predvsem ženske ne pomislijo, da mogoče bi kakošček mesa pomagal. Ja, da pomaga manjkanje beljakovin. Tako, beljakovine pa cinka, a ne, in pa beljakovine so odgovorne za generacijo celega telesa, ne samo, da bomo imeli mišice. Ja, ja, ja. Beljakovine so, če si veliko bolan, fejst utrujen, slabo spiš, je treba pogledati, ali poješ dovolj beljakovin. Ja, če tukaj ne manjka. Ja. Ja, tukaj jaz mislim, da je meni najbolj. No, tudi meni, moram priznati. Ja. Pa de, ta dva sta blaga se mi zdi zaključno, no, da sem pol zrihtala stvari. Okay, katera hrana vsebuje vitamine in minerale, ki jih je v jeseni in po zimi nujno potrebujemo? Se pravi, naš organizem za normalno delovanje potrebuje okoli 60 različnih bioaktivnih snovi, ki jih dobimo iz hrane. Ogromno. Tako, se pravi, spet razmišljamo seveda o teh nekih osnovnih, a ne, kot sem rekla, prej vitamin C, omega 3, ampak pravzaprav je potrebno jesti raznoliko in čim bolj sezonsko skozi celo leto. In na ta način, ker je naše telo adaptirano na takšno hrano, bo največ iz te hrane tudi dobil. Se pravi, to je res prva stvar, potem je treba narediti krvni test, da se vidi, česa primanjkuje, potem izbrati kakovostni prehranski dodatek. No, se naslednje vprašanje se moje veže glih na to, katere vitamine in minerale je potrebno dodati v obliki prehranskih dodatkov, da jih s hrano pravi ne zaužijemo dovolj, ker so tisti neki klasični. Tiste, ki pokaže test. To je osnova. Načeloma pa lahko recimo rečemo vitamin D, da nam ga skoraj vsem primankuje, čeprav to zdaj tako veliko poudarjamo, da mogoče že komu ne primankuje. Ja, več. Da že ga tako, mogoče pretiravo v drugo skrajnost. Sprej, jaz bi tukaj res svetovala najprej krvni test, potem pa zbrati dober prehranski dodatek. Zdaj, vodotopni vitamini načeloma ne povzročajo težav, kak vitamin C že lahko pojemo, kako omega-3 načeloma tudi, sicer vse druga bi pa rajši dala na test. Ja, okay.
In kakšen je pomen vitamina D jeseni in pozimi? No, pomembno je, da vemo, da se vitamin D tvori, ko pride naša koža v stik s soncem. In zdaj pozimi bomo več v zaprtih prostorih, naš oblačili se bomo bolj dolge rokave, dolge hlače, a ne? In D vitamina vseeno potrebujemo. Zdaj neko zalogo imamo, ampak proti recimo tam okoli novega leta, januara, februarja, nam ga ponovadi začne primankovati pod pogojem, če smo ga sploh imeli dovolj. Tako da je smiselno mogoče zdaj tudi narediti kakšen test. Ali pa če smo ga pred kratkim naredili, mogoče pa okoli novega leta spet, da vidimo, ali je potrebno dodajati ali ne. Ampak nekako splošno priporočilo je, da bi se v zimskih mesecih kar nekaj dodajalo. Ja, mislim, jaz naredim enkrat na leto test, na primer, ali zdaj sem ga okay dvakrat, ampak na podlagi tega prilagodim, kakšne stvari dodam, odzamem, če vidim, česa je preveč, česa je premalo, to se mi zdi ful dobro, da pač obstajajo te opcije. Vitamin D je sicer malo dražje testirati, medtem ko ostali, vem, da magnezij, železo, to so ful poceni, po 1 euro, 2 euro, da v bistvu si testiraš, pa pol lahko temu prilagodiš. Mogoče to še kot zanimivost, no pač jaz, ko sem se lani prvič testirala za D vitamin, ko prej se pač za D nisem, je mi pokazalo ful pomankanje in potem sem rabila zdaj leto pa 2 meseca, da sem res tisto dnevno dozo priporočeno, 1000 enot je mala, da je šel zdaj krat 2, pa da imam zdaj res tisto nad tistim mejo, ko je pod podprečjem. No. Pak je prav nekaj časa, da sem ga lepo počasi pridobila. No. Se tukaj je ena stvar, ki je zelo pomembna, je, da je treba tisto delati vedno v istem laboratoriju. Se to delam vedno v istem. To je ful pomembno, tako da veš, kam greš. Ali je to v zdravstvenem domu, ali si zbereš nek laboratorij, torej vedno en laboratorij. Drugo so pa priporočene količine, ki niso kar iztrte zvite, ampak so smiselno, ne, smiselno določene. Tako. In tudi včasih se reče, treba je mogoče malo več začeti, ko je malo sploh pri vitaminu D, kar pravzaprav niti ne vemo, ali ja, ali še ne. Še ni tako raziskala. Tako, neka stopnja obstaja, pač pot, če jemo majna, ne, kdaj se pač ne bo dvignil. Vendar, gre tudi zelo telesa, ne moremo v velikih primerih preforsirati. Ne. Se pravi, treba je biti precej natančen, pa se držati prehranskih smernic. Tistih, tako je priporočanje na količina. Ja, ker tudi vem, da pri vseh vitamini pa minerali imaš od tok do tok je neka meja. Pri vitaminu D imaš pa sam tisto najnižjo, nimaš najvišje, sploh ni določeno na teh testih. Tako. Ja, zdaj, ugotavlja se, da je 4000 enot na dan, da je to varna mera, se pravi, so tudi bili poskusi narejeni z veliko več, ampak to še ni, se pravi, ni še končna ni beseda. Ni še končna, padla, teda. Je dobro pred zimo uživati tudi probiotike in hrano, ki jih vsebuje. Katera hrana mogoče vsebuje probiotične bakterije? Ja, probiotike je dobro uživati celo življenje, spravi vse letne čase. Okay. To pomeni, da pijemo kefir pogosto, da jemo kislo zelje pogosto ali ostalo fermentirano hrano. Ne? Zdaj, če imamo malo eksotičen okus, je kimči tak zelo dober, lahko si sami naredimo fermentirano zelenjavo, damo v kozarec, pač zelenjavo narežemo, damo v kozarec soljo, pokrijemo, tako da, mislim, pokrijemo fino pa z neko gazico, tako da lahko še pol kovre, da teče malce ven, pa to potem jemo zraven. Tako da je smiselno je skozi jest fermentirana živila. A ne? Probiotiki v obliki prehranskih dodatkov pa tako. Zdaj nekateri imajo kratkoročne učinke, imamo drisko pojemo, pa je potem boljše. A ne? Vendar dolgoročno, da bi to spremenili črevesno mikrobioto, pa pravzaprav ne vemo, ne vemo še pravega protokola, nekje se domeva, da 2 leti, a ne, je treba redno jemati, plus hrano za probiotike. Torej, če ti ješ živalce, rabiš tako še prebiotike. Tako. No, se pri nas imamo imunobiotike, pa imamo pač kombinacija probiotik in prebiotiko, da imaš v bistvu tako, vse skupaj. Pokrito. Ja. Tako. Najboljše nadomeščanje le enega vitamina, ki nam primankuje, ni dovolj. Pač, počasi reče, zdaj pa D3 bom pa to imal, zdaj pa kar zdrav. Ne? Ja. Na to vsekakor ne. Gre pa tudi za to, da nekateri vitamini delujejo sinergično, recimo B vitamin, B kompleks je takšen. Recimo, če bo te primankovalo B6, potem je smiselno, da dojemleš B kompleks z dodatkom B6. To recimo je pomembno. Potem je tudi pomembno, da razmišljamo, kdaj je določen vitamin ali pa mineral vzamemo. Recimo, magnezij se jemlje ponovadi zvečer, ker nas malce sprosti. Vitamin C se ga jemlje zraven surove hrane. Zakaj? Ker je v naravi prisoten tam in je potem smiselno, da malce kombiniramo, da telo na nek način hočemo malo prilisičiti, da se to je prišli iz naravnega vira. Isto pri omega, verjetno. Ne? Isto pri omega, recimo pojemo to z mesom ali pa z ribami, a ne? Tam, kjer so omega-3 naravno prisotne, ali pa z orehi, ali pa z lanom, recimo. Tisto je bilo še zanimivo, ko si rekla, preko smo se pogledali za vitamin D, da bi najbolj bilo okoli 12 ure.
Tako, zdaj, zdaj, to so seveda neke vrste ugibanja, ampak ker je naše telo že pač tisočletja živi pod tem soncem in je nekako navajeno, ne, da je pač sonce najviše okoli 12. ene ure, odvisno seveda, kje živimo, a ne, je takrat smiselno nek tak preparat tudi vzeta. Ne. Mm. Ampak to, je, to so res bolj ugibanja. Ja, to ni za neke fuvelke razlike tako, potem, tako, ja, tako. Da bi zdaj, zdaj pa če ga bo 12. pa fuvelš. Ja, ali pa ne bo deloval, če ga ja, ja če ga opet, ja, ja. To moram povedati, ker če ne postovo tako vprašanje. Kaj če ga bo 5-6-12? Ja, pa ne deluje več. Kdaj naj začnemo uživati primerna hranila? Celo leto ali pred zimo? Ali oziroma te prehranske dodatke? Ja. Sprej, jaz bi rekla, da prehranske dodatke bi svetovala potem, ko naredimo nek krvni test. Po potrebi, tako, torej. Po potrebi, a ne? Sicer pa takrat jako nam manjka. Takrat začnemo. Ja. Pa za določena prehranska dopolnila lahko v bistvu, ne vem, ugotovimo, da nam primankuje, ali je v bistvu vse krvni test. Ali so kakšni znaki? Ok, zdi pri magneziju na krči, ponavadi, če so krči, tako, je magnezija, tako, ne? Tako. Sam pri drugih pa nekako ni nekih znakov, da bi... Mislim, ne moreš vedeti, kaj ti manjka, če ne... Ponovatni je znak, da se počuti slabo. Slabo, nekaj ni vredo. Nekaj ni vredo, sam pa moraš goditi, kaj ti manjka. Ja, sem da veliko ljudi, ne, se pravi, ne začne razmišljati, verjetno spijem premal, verjetno spim premalo, verjetno nijem uravnoteženih obrokov, a ne, ponovadi ne gre tako. Ponovat reče, joj, sigurno mi manjka, okay. Joj, sem brala, tam omega mi manjka, zdaj sem pa tako, zaradi tega tako. Tako. Ja, ja. Ne, tako da, moj pristop je vedno celosten, zato ker tudi vemo, da se absorbira iz, pravi, da se učinkovine iz hrane boljše absorbirajo, kakor iz tablet, zato ker pač se energično delujejo na tiste stvari, ki so zraven. Ne. Ja. Tako da je veliko boljše dobiti prehranska dopolnila iz hrane, pa ni se več prehranska dopolnila, ne, so sestavine hrane, kot je imati to nekaj s tabletami, vendar absolutno tablete tudi učinkujejo. Ja, še posebej, no, pač mi tukaj pazimo, da imamo vedno, da so prehranska dopolnila naravna, da je če neki naravni vir, ali so to alge, ali so neki lišaji, da je pač celo lažje sprejema take stvari, no, tako pa neka umetna. Ok, greva dalje. Kaj bi svetovala tistim, ki menijo, da če vzamejo večjo količino nekega dodatka naenkrat, da bo potem prej okrepili imunski sistem. Naprimer, tako smo že pred za tri govorili, da zdaj pa ne bom 1000 ali pa 2000, zdaj bom pa kar 20000, en ten zdaj pa bo pol svet lepši. Jaz bi rekla, ne zapravljaj denarja po nepotrebnem. Ne, to, to je to. Zdaj pa, kakšen ima pa učinek to na zdravje, absolutno se lahko predoziraš s prehranskimi dopolnili. Tudi regulacija prehranskih dopolnil je drugačna kot pri zdravilih, a ne? In je pač lahko hitro se predoziraš, če pač jemlješ tablete, ker z naravno hrano se ne, bo, ne boš predoziral, ker bo telo prej se ostalo, prej ti bo slabo, prej se boš najedel določenega okusa, kot se predoziral, tabletko pa lahko veliko poješ. Ja, ja. Teda, to je treba res vedno, tako so že prej rekli, upoštevati dnevne doze, no. Tako. Kakor piše na embalažah. Tako. Čeprav tukaj pa tudi ja, se tako upažem, da časih se ful pretiravajo na teh, kuk, ne, mislim, ja, se zakonsko, ameriške, ja, ameriške, naprimer, je ful več, kot pa, ne vem, pri nas, naprimer. To je tudi zakonodaja drugačna, se pravzaprav, zakaj se gre, ne, se pravi, pravzaprav ne vemo. To so, se pravi, nek educated guess, se reče temu, torej neka učena ugibanja so to. Zdaj pa tudi razlika je, ne, se pravi, kako tvoje telo deluje, kako moj organizem sprejme neko stvar, koliko teh snovi, se pravi, se v jetrah presnovi, koliko pač pride do tega, ko potrebujemo, kakšen je transport. Vse te stvari pač nekako ugibamo in potem ocenimo približno tako bi lahko bilo. Ne. Tudi po mojo, v bistvu, kjer mu v dobi se jaz se veliko športaš, ne vem, zdaj, ko sem jaz noseča, naprimer, se drugačne tako. Potrebe. Pa tudi po mojo na kilograme, ne, mislim, zdaj, če imam 50, pa 100 kil, verjetno, pač, ne. Seveda, se pravi to mogoče pri prehranskih dodatkih, ker gre bolj za kot nek dodatek, ne, mogoče ni taka težava. Meni je večja težava pri prav tabletih, kjer se ponovadi testira samo na moških, a ne, in recimo, ne vem, imaš eno majhno žensko, ko ima 50 kil, ne, in se doza predpisuje kar tako. Ja. Ne, tako, kar pa se predpisuje vse. Generalno, tako testi so bili pa narejeni, recimo, ne vem, na moških, pred 20-ih, ko so imeli... To bi se mislili zdravila to zdaj, te tablete. Tako, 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 zdravila. Zdravila, tako. Ja. Tako da je, pravzaprav gre več ali malo pri vseh stvarih bolj ko ne za ugibanje, potem vidimo, kako deluje, potem vzajemo kri, pogledamo, kaj se pač, a ne, na krvi, kako se je pokazal, kako so simptomi izginili, pa rečemo, ali je bilo učinkovito, ali ni bilo. Ne bilo, Tako, ni take natančnosti, kot bi radi verjeli. Ja, tako bi hodili, da je. A kaj pa otroci, s katerimi dodatki lahko pomagamo otrokom? No, zprej, popolnoma varno so seveda omega-3, ne, potem raznolika prehrana, kolikor se da. Recimo v jesenskih časih je pa ful dobro, da se recimo naredi kak pesin sirup, ali pa recimo še boljše je pa bezgova marmelada in se vsak dan vzame eno žličko in je to kakor neke vrste, pač lahko se na kruh namaže, ampak na žličko se lahko poje. Sprej, bezek, pač navaden bezek, ker raste pri vsaki slovenski hiši, se pravi, poleti delamo, delamo šebeso, se pravi, sok iz cvetov, če pa cvetove pustimo, bo pa majhne bobice ratele gor. In to, če jemo srovo, je strupeno, nam je slabo, lahko bruhamo. Če pa to, to naredimo v marmelado, ker klasično, lahko damo ena, sladkor,
sladkor pa jagode, skuhamo marmelado, vložimo v kozarce in vsak dan mi lahko pojemo, spravi, eno žličko, otroci mogoče pol žličke, to je eno najboljših preventivnih zdravil v Sloveniji. E, to je zato best govorila, da jaz to prej res nisem oznala tega. Pa to se da tudi kaj kupi, če zaglih ne delaš sam doma. ne vem, da v Angliji pač to jejo, ampak tudi ne smeš zelo veliko tega pojesti. Eno žličko, ja, tako se reka nekaj. Nisem pa še tega zasledila v Sloveniji, so pa prehranski dodatki iz bezga v obliki siropov, to pa sigurno obstaja. No, ampak mislim, če imate malo čas, ker je malo utrujoče, ker te so male bobice. Traja, ne? Tako, možete se pocufati, ampak je to res nekaj naravno, lahko daš manj sladkor, lahko daš nerafiniran sladkor, če želiš, torej lahko res na dober način. Se, če ena žlička na dan ne bo. Tako, ne, tudi če bi bile dve žlice. Ja, ne bomo umrli zaradi tega, mislim, da več koristi kot pa škode s tem. Tako. Kaj pa vitamin D pri otrocih? Zdaj, ko se je slišala, da že pri rojstvu dobijo otroci Ja, kapljice dobijo, tako kapljice. Dobijo kapljice, ki so, spravi, naš vitamin D, ko ga dobimo na recepte grenega, je težko pogodnati. Ta otroški je manjša količina, pa pač nima okusa, samo mal je tako krmastana. To se pa otročku, ful pomembno, da se direktno v usta. Se pravi, ne v flaško, ne na dudo, ker potem tako, direktno v usta, da to popije. Da, to se to imajo ponavadi radi, tako odprejo gobček, mislim, gobček usta in kapneš notri. Ja, ker to sem nekim rada, ne bi pač v bistvu lahko vitamin D celo življenje dodajo, Ja, mislim, od dojenčka tako. Zato, ker je življenjski stil tako drugačen. Drugačen, ker včas sem bili ful več od zunija, ne. Pa se mi zdi, tudi zdaj, gledam, koliko sonce prije direktno, če si ti ful namazan s kremo, pa slamnik, pa a veš, mislim, jaz... Ne pride, ker se ga izogibamo. Ker se ga ful izogibamo, ne, včasih, tako. Se mi zdi drugače. Pa zale midve, če bi živele 100 let nazaj, se ne bi pogovarjala, bi bila na nivi, ja, a ne, pa bi nemčinco živela. Pa bi dobivala vitamin D, ne, tako. Se kako pač pojel. Ja, ful se je spremenilo v bistvu v zadnjih 100 letih stvari, ne. Ok, greva naprej. Za koga še posebej priporočljivo, da poleg hrane vendarle uživa vitamine in minerale, oziroma vitamine in minerale domešča s prehranskimi dodatki? A so kakšni bolniki tisti, mogoče ne vem, ko vem, da tisti, ko je antibiotike, da je fajn, da probiotike zdravljajo, mislim, a so kakšni tip? Ja, seveda, pač se ogrožene skupine, ne? Se pravi, če je kdo malo bolan, če je kdo športnik, če imaš recimo tako športnik je zelo pomembno, če imaš recimo neko težko obdobje v življenju, pa veš, da boš recimo takrat rabil več stvari, če si kadilec, kadilci recimo rabijo ful več vitamina C. Torej, se pravi, če pravzaprav vsi, a ne, živijo malo bolj stresno, ampak spet ne na pamet. Ja, a ne? Spet, ja, tako. Ok, se potreba po hranilih pri različnih starostih razlikujejo? Se, ampak veliko manj, kot mislimo. Ko mi mislimo, da po 30 moram pa ful več tega. Tako, zdaj pri vas, recimo pri nosečnicah, se malce, ampak spet so to neka ugibanja, pa specifika, tako. Recimo, dober primer je metabolizem. Ne? Jaz pogosto slišim pri svojih klientih, ko mi rečejo, ja, zdaj sem pa je 40, zdaj pa se je meni to upočasnila in sem se zredila, to je metabolizem ali pa 50 menopauza in to se je zgodilo, ne. Ne rečem, da ne vpliva, ampak vpliva bistveno manj. Zdaj, mislim, da 2 tedna nazaj prišla vajna na raziskava, kjer so proučevali, kako se pač metabolizem dejansko upočasnjuje in so ugotovili, da sicer se tam pred 20 letih začne pač upočasnjevati, ampak potem pa obstaja dokaj stabilen in nekje pri 60-ih se začne upočasnjevati za 1% na leto. Torej, imamo še rezerve. Ja, ampak kaj je pomembno? Zakaj pa ljudje vseeno pazijo simptome? Ja. Se ne lažejo, so se res zredili. Zato, ker so tako počas delali življenjske spremembe, da se tega ne opažejo, jejo mogoče isto, ali pa pač malo drugače, zaradi, ne vem, pomankanja časa, služba bolj zahtevna in kaj takega in se začne potem nabirati. Nabirati stvari. Jaz se tudi mislim, jaz se danes ne bo nobene razlike naredila, sam če pa ti ne 20 let nekaj slabo delaš, tako. Itak, da se bo pol poznalo in pol kriviš leta v bistvu, je pa tako. Ne, tvoj življenjski stil. Stil tisti, tako, ja, tako. Ja. Ja, se to jaz tudi pri naših strankah velika to pažem, ker reče, zakaj bi pa zdaj bolj zdravo jedla, se lahko pico sadan, se sem suha, se mi noč ni, ne? Ja. Samo pa, če to delaš 20 let, ne? Se bo vedno reči, vedno treba stvari malo bolj dolgoročno gledati. In pri hrani, in pri kozmetiki, pri vseh stvarih, pri športu, ne? Tako. En trening ne bo nič spremenil, ne? Ja, 2 leti rednega treninga je pa bistvena razlika. Je pa spremenba, kako hitro potem, ko neko prehransko dopolnilo nehamo uživati, se vrednosti v telesu znižajo? Kako dolgo odvisno, kaj smo jemali, kako dolgo smo jemali, pa kakšna je narava tega dopolnila. Recimo vemo, da vodotopni vitamini pač grejo ven, pač jih damo, jih ponovadi polulamo. B vitamin je recimo primer tega, ampak izjema je pa B12, ki ga lahko imamo v zalogah tudi recimo, ne vem, 2-3 leti. Tako da tukaj je to zelo odvisno in zato pa poudarjam te krvne teste. Spravi, dejte narediti krvne teste, dejte pogledati, kaj vam manjka, tako da imate časa čisto dovolj. Pa tudi recimo, mogoče malo svarilo veganom,
Torej, lahko da je vse v redu zdaj, čez dve leti bo pa lahko vse narobe. Ja, tako da je treba redno, redno tako, to tudi odjevati. Če imaš občutek, da je zdravo, a ne, je to pač dokaj tvegan način prehranjevanja, če pač res ni vrhunsko sestavljen jedilnik, treba si dati kri pregledati vsake tog časa. A se lahko s kateri dodatki predoziramo, oziroma kateri so to? Oh, seveda, seveda. Predvsem maščobotvapnija, vitamini A, D, E in K. Ne vem, železo je izredno stropeno, ne, kot mineral, če ga pojemo preveč, se pravi cink tudi. Se pravi, treba biti previden in ne kar zaupati, se pravi, da je kar nekdo nekje rekel, da tega pa lahko res veliko poješ in se ne bo nič zgodilo, a ne. Veliko boljše je zaupati, se pravi, tem, kar piše na steklenički, kajti to je preverjeno tako z večjimi raziskavami. A kjer so pa vodotopni vitamini in se načeloma ne moramo predozirati? Torej, vsi tisti, ki niso A, D, E pa K, torej C, B vitamin, B, C pa B, pa sem pozabila. Se pa bo, se misli. Ja. Pa magnezija tudi, ne? Ja, tako, tako, ampak je mineral. Ja, ok, to je mineral, tako. Ok, nisem še do konca zdaj imel vprašanje. Smo kaj pozabili, če že ti kaj spolniš. Ja, treba jesti, pravi, kukor se da dolgo, a ne to, kar raste na naših nivah. Ja. Tako, to je najboljše. Smo zelo so hokoido buče, pa korenje je super, vsa gomolna zelenjava bo tudi pozim, pa kak dober radič bo pršel, pa brstični ohorod. Spravi, čim več take hrane, a pač to največ akumulira zdravih snovi noter. Tako. Ok. Cool. Hvala ti, če ima nekakšno dodatno vprašanje, da ma napišite v spodi, bova z veseljem odgovorile in se vidimo prihodnič. Čau, čau. Čau, čau.